Meni je bil tek neka relaksacija, meni je bil tek nikoli v prvem planu. Meni je bil tek usporedno z vsemi mojimi stvarmi neki lepega. In jaz sem jih kar postregla in meni je bilo krasno, se nekako pa če bi mi probali. In mi smo se 5 let z možem, z mačkam, z 2 otroki in s psem vozili vsak petek gor do nedelje. In mi ni, meni nikoli nič ne boli, jaz nisem nikoli zmatrana. Ne moram pomagati, ne vem. So rekli, da me bi mogli ubiti, če me na vlaku vozil. To, kar ima on, to je meni všeč. Veš, taka vandranja potem, potepanja. Ljudi srečuješ, z ljudmi se pogovarjaš. To bomo še mogoče dolg časa delali. Dančin je bila na dobra prispodoba, ne vem pa, kje smo tekli. Nek smo bili, a ne, pa je pa ena mojca, ena prijateljica od Darja rekla, pa kaj je Tonki, le, kako je dobra. Jani pa rekel, a veš, koga ona sploh ne ve, koliko je stara. Ste si kdaj želeli beležiti tekaške predite, pa niste želeli, kako začeti s kraljem kraljicami slovenskega teka, vam razkrijemo vse skrivnosti priprav na maraton. Spletna oddaja Gremo na tek na siol.net. Tonka Zadnikar, živjo! Živjo, lep pozdrav! Kako si, Tonka, kje sem te zmotil? Noč me nisi zmotil, prišla sem lik zdaj zobiranja jabolk za enega čudovitega dneva, tako da me nič ne motiš, sem doma. Zadnji poletni dnevi so baje tole, pravijo, da prihaja hladna fronta, kaj praviš na to? Ja, jaz upam, da ne, jo ne bo še, ker mi imamo še en mesec dela v jabolkih, tako da bi si želeli lepo vreme še nekaj časa. Pa kakšen dan vmes, da malo počijemo. Če ugibam pa na pamet, ubiraš jabolka pri tudi znanem maratoncu in o vas nižji, a je tako? Tako, pri Janezu Markuti, ja, tako da mi smo že mrske bili tudi skupi, tako da en drugemu malo pomagamo. Da tudi o teh maratonskih potovanjih bo kakšno rekla. Zanj, ko se imela za tale pogovor, si umela, da boš vikend preživela na Kriški gori. Sej sem ga in kar pridem sem delala. Tako da, a veš, meni je škoda v bistvu dni, jaz rada delam, meni je to, pomagam, recimo ta Marija, ki je zdaj oskrbnica, je meni pomagala in na Vršiču in na Kriški gori, tako da roko, roka, roko. Ja, na Kriški si bila ti kar legenda, tam si pustila pečat, med korono je tudi koča lepo živela, no zdaj imajo pa kar težave zadnje leto, vidim pa... Ne dobijo, niso dobili prej oskrbnika, potem so se menjali, potem so imeli zaprt. Ja, veš, ta zadeva je zdaj tako, ne? V bistvu je zelo problematična, težko je dobiti oskrbnike. Zelo težko je dobiti oskrbnike, ker to ni tako enostavno, to je v bistvu treba delati polet, 3 mesece, vikendi so, a ne, potem tudi ta problem je, da upokojenci, ne, včasih so delali to v glavnem upokojenci, pa mladi upokojenci, zdaj mladih upokojencev ni, upokojenca težko plačaš, tako da, glej, treba bo drugačen način, mladi bojo mogli začeti, samostojni, SP-ji, prevzeti in pač imeti veselje za delo z ljudmi, ja. To si lepo, lepo nastavila temo, ampak preden greva, se potopiva v tole, daj si nazadnje tekla, Tonka? Včeraj. Perfektno, imaš kakšen maraton za letos v planu? Včeraj sem imela ta zadnji trening, sem naredila 17 kilometrov, imam pa v soboto Juliano trail v njih 16,5 v Kranjski gori. Škoda, ker bom to zamudil, drugač bi, ja, sem tudi na štartni listi, pa žal ne bom uspel priti. Upam, da bo vreme lepše, kot je napovedano, no, ta trenutek. Ja, ja, ampak lej, nas nič ne ostal. Ker pridemo v cilj, se preoblečemo, dobemo en šnop, spančaj, pa smo dober. Evo, mislim, se podpišem po tole, spoštovane, evo, začela sva z pogovorom s kom drugim kot z legendarno Tonko Zadnikar, ja, o vsem, kar sva zdaj začela, bo spregovorila, pa še v zanimivem življenju ob tem, 113. oddaja podcast, da gre za tek, je tole, spoštovane in spoštovane, vaš najljubši tekaški podcast je v teku. Tonka, a te lahko predstavim? Lahko. Ja? Ja. Evo, jaz sem si tle malo izpisal, pa boš povedala potem, kaj sem še
falil. Tonka Zadnikar, nekdanja socialna delavka, je legendarna oskrbnica gorskih koč v Sloveniji, ki jo pozna praktično vsak planinec, ki je kdaj zašel pod Vršič, na Golico, na Kriško goro ali v Slovensko sredogorje. Vedno energična, gostoljubna in zgovorna je Tonka tudi navdušena športnica, ki je pretekla več kot 30 maratonov po vsem svetu, gornica in alpinistka, ki je preprezala severno Triglavsko steno in kolesarka, ki še menda vedno načrtuje kolesarjenje okoli Slovenije. Je tudi svetovna popotnica in avanturistka, ki jo je moč srečati v Južni Ameriki, na Grenlandiji, Avstraliji ali pod Himalajo. Tudi pri 75 izzivov ne zmanjkuje, saj v prostem času, kar ga še ostane, nabira zelišča, klekla in spremlja svojo vnukinjo, znano smučarko Meto Hrovat. Kaj še dodava? Nič, krasno si povedal, lepo. Za tiste, ki te morda res še ne poznajo, no, ja, se je rekel, idealna gostja boš. Zadnjič, kakšen mesec nazaj, sem te srečal na cesti, ko si tekla tukaj mimo naše vasi, no, takrat se mi je ta misel začela poditi po glavi, pa sem rekel, te moram najprej vprašati, a v mladosti si bila ti športnica, ne. A si bila sam mač aktivna, ne. Ali nač od tega? Ne, nisem bila. Mi smo živeli takrat z družino na Jezerskem, smo sicer hodili v hribe, ampak to ni bilo nič. Potem sem pa jaz malo sfalirala pri študiju in potem sem pri 33-ih končala sociologijo in ker sem rekla, pri teh letih pa z mojimi izkušnjami ne morem kar posegati v življenje ljudi, a ne alkoholiki, narkomani in to. In sem se pač vključila kot neko pomoč meni za delo, kruglu in sem bila njegova koterapevtka v njegovi eni skupini. A ne? In potem on je pa od vseh nas zahteval od terapevtov to, kar je zahteval od zdravljencev, obnovo knjig, od nas strokovnih in pa tek. In takrat jaz sem pri 33 letih začela teči. In veliko krat rečem komu, da sem najbolj srečna, ker sem takrat v Ljubljani pretekla skupi 1 kilometer okrog gradu Fužine, Fužinski grad. Najbolj sem bila srečna, mi uspel 1 kilometer preteči. Pa sem pa poruglo počas nadaljevala, zmeri lažje me šlo, začela sem pri njemu tudi z maratoni, a ne? Jaz sem pri njemu prve maratona pretekla, tako da jaz imam lepe spomine na njega, no? Tako da moram reči. In pa sem nehala pri njemu, ker sem jaz delala, da pač imam dovolj in imela sem tudi druge stvari in tek me pa ostal. In zaradi, prosim še nekaj, in jaz mislim, da jaz zaradi tega, ker sem tako pozno začela, nimam nobenih poškodb. Mene ne bolijo kolena, mene ne boli nič, mene nič ne boli pri teku, nič me ne boli. Zato, ker se nisem v mladosti iztrošila. Ja, mislim, da si zdaj načela nezanimivo temo, kateri bi se lahko pogovarjal z marsikom, namreč ali moče zelo intenziven šport v mladosti pripomore, k dolgoživosti nekega športnika ali ravno obratno. Ja, to si dobro povedala. Mene brško ne boli več stvari kot tebe, ker sem začel teči pred 15-ih vedno rekreativno, ampak vseeno, ne? Razvijajoče kosti in mišice in ligamenti morda poberejo kakšno posledico kakšnega asfalta. Preveč kdaj. Hotel sem te vprašati, ja, doktor Rugel je bil, jaz sem ga enkrat rečel, v Radencih na maratonu, to je nekaj najrajši maraton, je tudi tebe, oziroma tebe z skupino vred, v Radence pelil na prvi maraton, ali si kakje druge odtekla prvega? Ne. Moj prvi bil Radenci, potem bilo pa takrat, v tistih časih je bila na trilogija zanimiva, Radenci, Kran in Bovec. Bravo. In so rekli za srce, a ne? Uh-huh. In takrat smo bili mi prvič v Radencih, bila sem v Bovcu, bila sem z njem v Kranju, tako da, a ne, ampak potem je Bovc je zdaj spet nazaj, Kranja pa ni več. Pa škoda, da ga ni. Menda je bil traser kranskega maratona znani ultramaratonec Franc Kavčič Kavka in sem ga pred leti enkrat spomnil na to, če bi se spomnil, ki je zakoličil to progo, pa je rekel, da se mora malo spomeni še in mogoče pa kdaj tudi Kran spet dobi svoj maraton, če ga že Bovcima pa Radenci še vedno. Evo. Potem, ko si vtekla prvi maraton, ja, mislim, to je potem kar organsko najbrž, kako, ko enkrat vteče še enkrat, še naslednjega, ni se ti ta stvar, bom rekel, zagravžala kot kakšne mogoče. Ne, a veš kako? Ne. Včasih so nam rekli, meni še zdaj imam to v glav. V tistih časih, a ne? To je bilo leta 80, 79, 80, od 80 naprej, so rekli, en maraton na leto je dovolj.
A ne? Ostalo so pa kratki teki, pohodi v hribe, a ne? Danes je to čist nekaj drugega, danes je to nekaj nenormalnega, koliko ljudi, koliko na leto, koliko tavžent, koliko stotk, koliko 190. Lej, meni je to, mislim, mogoče, če jim je to način življenja, ne, je to, razumeš. Če imaš pa ti še en kup drugih stvari zraven, ti je pa to čist zadostuje. To imaš prav, ja. Sej ne, recimo, da se vrhunski maratonci še vedno držijo pravila, da več kot dva natečejo na leto. Ja, za rekreativce sem tudi že prebral to, kar ti praviš, da je eden leto bil čisto dovolj, ampak toliko fajn je pa v tema pretiravamo. Ti si pretekla zdaj koliko maratonov, Tonka? 34. Imela sem na meni ta 35. dve let nazaj v Ljubljani, da bi zaključila tudi v Ljubljani. Ampak pa sem pa s kolesom nekaj prvič v življenju sem padla in sem si ključnico zlomila in potem nisem, ampak imam ga pa še namen enega preteč, da jih bo pet in, ne vem, tako imam v glavi, želim si, no, bom pa videla, koliko mi bojo. A ne, moraš pa vedeti, da je neverjetno, kako se ti poznajo recimo po 70. leta, a ne, sej ni problem, sej jaz sem zdržljiva, jaz to naredim, samo hitrosti ni več, a ne. Pa si pa pri nas greš na Ljubljano, si pa k pozabljem pstem zadi. Ja, ja, meni to, zato grem rajš po svet, ker sem z istem cajtem v krasni družbi sprejeta, tako da mi v Sloveniji smo pa nažalost samo dirkači še. Sam, to dejansko drži, kar si zdaj rekla. Ja. Žal se v Sloveniji čist premalo ljudi odloča za maratone, ker mogoče mislijo, da so prepočasni, potem pa ravno tistim, ki se za to odločajo, puščajo slab občutek, ker so potem med zadnjim in tako navrej. Zadnjim so govorila, ja, nek ne, njujorški maraton ima poprečen čas 5 ur, ja, med tem, ko ima ne, ljubljanski 5 ur limit, oziroma zdaj 6. Ne. Tako da ja, to drži, to drži. Kako si pa ti, ok, v 80-ih si laufala po Sloveniji, daj si šla pa prvič na maraton v tujino, pa zakaj? Moj prvi maraton v tujini bil New York. New York, mislim, da je bilo leta 94. No, ne vem, takrat, a ne, takrat ne bi bila to enina prilika, a ne, da gremo, da vidimo svetovna mesta. A ne, in takrat je en iz Velenja je bil en Hinko, se ni važen, kdo je to krasno organiziral, ne, brez vseh skrbi, avion, prenočišče, tako da meni je pusto, tako impozanten vtis, da se ne da povedati, res. Res. Ampak to je bilo, to rečeva, že skor 30 let nazaj, takrat je bil ta maraton še vse manjši, ampak za neke slovenske razmere pa neverjeten, še zmeraj bilo takrat več kot 20 tisoč ljudi, pa 25 tisoč. Neverjetno, to ne moraš v življenju pozabiti. Res, v dve etape štartajo na unem mostu, ja. Čez Verenzano Bridge, čez Redko Hudson, spodi, zgori lulal tekli na une spodi. Potem pa čez vsa tista v pet okroži, a ne, v New Yorku in takrat so bili eni nemiri in je bilo v Bronxu vse zabit, zaprt, potem ortodoksni židi, uni otroc, unih frakih v črnih oblekcah. A veš, to ti ostane v spominu, a ne. Ja, poseben, če si tako kot jaz, da ne greš, da nisi penast, da ne gledaš cajta, da še kaj drugega vidiš ob cesti, ob poti, zato pa greš, a ne? Po mojem je prav grozno, ja, ko se na cilju kakšnega teh svetovnih maratonov pogovarja s kakšnim tekačem, pa rečeš, a se spomneš tam na 30 kilunga lepega stolpa, on pa reče, kje? Nič nisem videl, jaz sem laufal, sem imel krizo. In imaš prav, mogoče bi si res bilo treba čas vzeti, pa rajš pol urce več, pa si, ne vem, občudovati mesto, ker te veliki maraton, zdaj si dala že veliko skozi, so vsi speljani praktično skozi najbolj zanimive predele vseh teh vele mest. Točno to, točno to. Recimo Grčija, pa jaz sem še vmes celo ne par slik snardila, a ste videli unga tekača tam nekaj vmes, a ste videli, koliko je bilo crknenih žvali ob cest povoženih, a ste videli to, no beden ni nič videl. Pogovarjali so se pa tako lezuro, v Madona smo šli 21 uro, pa ne vem koliko, pa so pa hodili na konca. Zastopaš, mislim, ni to, v tem ni fora, vsaj za mene, no. Ne, zdaj, jaz se tle zelo lahko povežem s tabo, jaz se spomnim tudi atenskega maratona, ki sem ga lafal par let za tabo, spomnim se bunga pogorišča, spomnim se otrok z vejcem, spomnim se kipa, mislim, da Filipidesa,
klanca, v katerem so mnogi že umagali. Res takih rekel, pejsažov, zanimivih stvari. No in če so že po Atenah, ti si šla v Atene z našo skupino, takrat no, mene ni bilo zraven, malo pred 70 letom postavljati normo za Boston. In glej ga zlomka. Sem jo naredila. Tako je. Ampak pa sem pa zamudila, ker je bilo 2 ure samo prijave, ker je bilo v momentu polno in ni nič pomagal. Ni nič pomagal govoriti, da smo napisali mail, zakaj grem jaz uno tretje. In so odgovorili nazaj, da lahko samo, če daš neko sponzorstvo, a ne, da nekaj sponzoriraš neki za neko humanitarne zadeve, pa si rekla moja hčer, rekla, ni problem, mi imamo slivnika, mi slivniku veliko dajemo, bomo mi neki slivniku humanitarno nakazali, boš imela ti, boš tam, a ne, ne. 5 ali pa 6 tisoč evrov eni organizaciji v Bostonu, ali dolarjev, sem rekla, ne, to se pa ne grem, no in nisem šla potem v Boston, nisem šla. Pa. Ampak nič hudega. Pa te še mika, da mogoče bi pa zadnjega dejansko naredila v Bostonu, ok, še enkrat bi mogla normo dobiti. Mogla bi zdaj pogledati, koliko je norma. A veš, zdaj moram spet narediti normo. Ja, moraš ponoviti normo. V teh dneh, recimo, ne, so prijave, zdaj imajo sistem malo drugačen, zdaj pač normo moraš imeti in imaš en teden časa, da se prijaveš. Ne. Zdaj norme za, zdaj, ko si nad 75, ne, so najbrž take, da bi jih mogoče še uspela. Koliko je bila norma takrat, leta 2015? 4:45. Pa to z lahkoto takrat se spomnim, ti si šla. Ja, nečko z lahkoto, sem že mislila, da jo nisem, pa sem jo. Ja. So ti pol povedali, v cilju sem ti vedela, kako je že bilo s tem. Ja, ja, eden od vaših mi je, jaz sem že rekla, da jo nimam, pa mi je pa en od vaših povedal, da jo imam, da jaz sem na robi gledala, a ne? In pa smo pil v hotelu, pa je bilo. No, saj to je nekaj imaš od tega Bostona. No, zdaj le sem šel vmes pogledati normo 5 ur pa 5 minut je za ženske nad 75. No, to kdaj veš, čist tako. Ja, če bi malo potrenirala, sam jaz imam še polhen drugih stvari. Ja, veš, se to, ja. Pa potem moraš i 2, ne, pomoraš i tega za normo, pa še enkrat v Boston, pa jih bo 36, ja. Pa spet ni okrogla številka, pa jih boš mogla 40 narediti, ampak potem bo pa. Bomo videli. Kje vse si bila, Tonka, na maratonih? Daj malo povej na enem občinstvu, no, ker bila si res. A veš, zanimiv je, nekaj sem jih ponavljala, tudi recimo Bovc, pa Bovc, pa Radence, ampak men so pa, jaz sem imela to vse na računalniku, pa sem pa računalnik ukradal. Oh. In se nisem mogla vseh spomniti, kje sem bila, ampak bila sem recimo, no zuni so mi bili tako zelo impozantni, bila sem v Berlinu, sem bila krasen, potem sem bila v Istanbulu, v Londonu, v Parizu, na Dunaju, na Plitvicah, v Beogradu, Atene 2-krat, potem sem bila v Rigi, potem sem bila, mogla bi se jih, a veš, ko, na enih sem bila povečkrat, no, tako da, lej, velik. Pa imaš kakšen Amsterdam. Amsterdam si bila sigurno, ja, takrat je ja. Še tudi omenili. Ja, pa še kakšnega, veš, pa zraven, to zle ti pozabiš, a veš, ja. Nekateri spravljajo medalje, pa se potem, jih imajo celo steno, pa jih potem pošlatajo vsake tuk časa, pa si mogoče kakšen spomin vrnejo. Imaš ti kdaj, se ti kdaj, ko primišljuješ ali pa tečeš, se ti utrne kakšen spomin, joj, to je bilo pa v Istanbulu takrat, pa takrat, ko je bilo fajn. Ne. Ne, te, ki imam jaz tako pospravljene v glav, ampak nikoli se ne vračam na nje razen, če se s prijatelji pogovarjamo. A ne? Jaz na tekih, ne na takih velikih, niti ne, na takih velikih uživam in gledam. In gledam ljudi in računam, kje sem, koliko imam še, kaj bom pretekla. A ne? Ne, na manjših tekih, recimo na naših ali pa ker sama tečem, pa druge stvari premlevam. A ne? No, zdaj ne več toliko. Ker nisem več v službi, ker nisem več v skrbnica. Prej sem pa jaz vse te zadeve krasno med tekam obdelala. Pravš, da je tek odličen, ne samo za reševanje problemov, pa proti stresu, pa še kaj ti da, najvrš. Kakšno pesemco se ti porodi, pa kakšno idejo ti da, pa tako naprej. Krasno, veš, tek, recimo, jaz sem bila na Kriški tok leta, ne,
In ko sem šla med tednom tečt, nisem včas gor napisala, kaj moram kupati. Ne? In sem med tekam v glavi premlela vse police, ki mi kaj manjka, kaj imam za kupati. Ali pa, ko so mi sem imela kakšno družbo, ko so mi naročali hrano, nared po svoje oziroma neki nared, sem jaz med tekom skombinirala, kaj bomo jedli, kaj moram kupati. Tako da jaz sem si tudi službenih nekih takih zadev v zvezi z računalniki, a ne? Tako smo uvajali računalništvo. Ogromen med tekom, ker ni bilo benga šuma zraven. Ni televizije, ni radija, nobeden te namot. A veš, tako da, meni je bil tek res, a ne? Ampak dejansko, kaj hočem reči, meni je bil tek neka relaksacija, meni je bil tek nikoli v prvem planu. Meni je bil tek usporedno z vsemi mojimi stvarmi nekaj lepega, a ne? Če bi jaz imela več časa, da ne bi bila v službi do leta 2002, da ne bi 35 let bila skrbnica, kar ti vzame ogromno časa, bi jaz mogoče tudi v teku drugače lahko, bom rečel, boljše rezultate dosegala, ampak jaz se nisem nikoli grebla, a ne, da bi rekel, zdaj moram pa narediti prvo mesto, moram narediti grozen dober, ampak jaz sem uživala brez bolečine v teku, sproščeno in to je bilo to, a ne, ker sem imela še veliko drugih stvari. A veš? Mislim, da je to, ja, odlična recept si zdaj le povedala, kako tek imeti kot integralni del življenja, krati pa ne najpomembnejši, zato da ti ne prevzroča stresa, ampak ti ga prej. Ja. Prej. Da namisliš, o Madonna, zdaj pa moram jet trenirati, moram jet teči, pa je kakšen dan slabo vreme. Pa rečeš, pa se mi ni treba, se ne noben me naplača, ne bom šla na svetovn rekord, ja pa kva, kjer ga briga, v glavnem, da jaz uživam. Tako. To je res. Kje pa najrajš tečeš, Tonka? Evo, doma si na Povlah, to je pod Storžičem, rečva nad ja. Kranjem. Kje ki so tvoji najljubši tekaški treningi zdaj? Včasih imam tukaj, če grem bejhem bolj v Klans, imam tukaj en lep kroh tam dol, spodi dol do Žabel, Čadol, potem pa po oni strani pod Lovrenca, pa en krog čez gradišče, pa nazaj, to je taka malo bolj klančovska. Občasno sem ne več velikrat v krog Brda, zelo malo. Moj priljubljen plac je Udenburšt. Mislim tako, meni je in stezice in ceste in moraš merkati na noge, moraš merkati na koordinacijo, a ne, nisa ravnina, a ne, zdaj, če greš malo trejle teč, moraš tudi imeti to, same korenine pod nogama, ne, moraš tudi na to, to je tako kot fartek, to je tak teka, veš, ka moraš tudi na to paziti, a ne, pa krasen diši po gozdu, pa gobe so, pa, mislim, lepo, Udenburšt je krasna zadeva. Nekajkrat sem tekel tam, ja, pa to, kaj praviš, boljš, da imaš oči na tleh, sicer imaš kaj drugega na tleh, ko ja. Ne gledaš na korenine. Ja, tako. Ja. Tako da, ja, se strinjam, lepo si povedala. Če se čista trenutek še ostava pri maratonih, ki so jih precej obdelala, kjer je bil pa recimo tak najbolj eksotičen, no, ki je pa res drugačen od vseh ostalih? Ja. Pa vem, kjer je bil eksotičen. Poseben, ki se ga res zapomnila. Mogoče Riga, no? Enkrat so se pogovarjali okrog Rige, si spomnim. Ja, mogoče Riga. Ja, mogoče. Viz, da smo mal spomine, smo mal priklical. A ne, ker v Rigi je ogromno še spomina na drugo svetovno vojno. Tudi un taksist, ki nas je pelal, nas je ustavljal, povsod povedal, tudi po mestu je še polno spomenikov, sploh niso noč odstranili. Potem sred mesta ene porušene zadeve, ki so jih pustili take, kot so. A ne, in ta taksist je bil prav obremenjen in nas je nazaj na letališče pelo še do ene najdaljše stavbe, ki so jo zgradili in potem te mostovi čez to reko, potem strdel. Lepa, Riga mi je bila, tako, no, moram reči. No, pa tudi recimo Budimpešta, no, Budimpešti sem bila tudi, a ne? Tam lepo, tega, ta Čavšeskujeva vila, tista ogromna stavba, ne, tam spodi je bil štart pa cila, ne, tako da. Pa Bukarešta. Vode, ja. Parki. Lej, vsak je po svoje lepa, veš? Vsak je po svoje lepa. Za Rigo vem, da sem enkrat omenila, da te je zelo navdušil to, da so na progo zadnjih 10 kilometrov spustili tekače na 10. Ja, no, ja. To sem pa že rekla, da bi predlagala, a ne?
ni, mi, Riga, so nas na enem 35 kilometru smo se združili s tekači z desetko, a ne? In je bilo čist drugač teč, ker nas je bilo ogromno. A ne, tam, če tečeš tam 4,5 pa do 5, a ne, si že bolj osamljen, ampak ni več toliko tekačov, ker to ni tako hudo poznan maraton. In tam nas je bilo polno. In unik so šli desetka, so nas uspodbujali, dejmo, dejmo. In sem ta zadnje kilometre res tako lahko. To, viš, jaz se to pozabim, vidiš. Take stvari, zdaj sem spomnil tudi na to, ja, da mi je bilo to in sem rekla, da bi to mogli, ker velikrat imaš usporedno tudi kakšne teke in to je bila krasna zadeva men, zelo dobra. To je res, recimo, da jaz me spomnila, mi gremo letos v Amsterdam, recimo maraton usporedil v 9, polovička pa ob 13, no tako da tisti ta počasni maratonci dejansko potem prihajajo v cilj z tistimi polmaratonci, ki tečejo tam do 2 ur in to zna biti tudi kar zanimiva mišljenja. No, ja, no, pa spodbuda. No, to, ja. To je zanimiv. Če so že pri maratonih, si kdaj imela kakšenega tazga, poleg Bostona, to so že rekla, a pa še kakšenega, ki si imela ogledanega, pa pač nikoli ni rata let, ne vem, v Avstraliji, v Islandiji, ne vem, kjerkoli pač. Imela sem potem Kijev plačan, ne, pa smo dobili komplet nazaj, zato, ker je bila korona, ne, takrat nismo. Sem bila pa na Grenlandiji, ne vem, koliko let nazaj, in lih takrat so talali plakate za en krasen maraton na Grenlandiji, a veš, ne, glamo, da bi bilo pletanje, ta ne znam. A veš, mrskej, še mrskej bi. Potem bila sem v Bangkoku, ko smo šli pa na Tajsko, pa v Kambodžo, pa v Laos in ob 6-7 zjutraj, a ne tam je tako vroče, so v naš hotel prihajali maratonci iz nacila, ne, zlija so po noč tekli, ker ni toliko vroče, ne, nekako bilo to fleta malo sem prideta, ne. A veš, tega, teh eksotičnih zadev je polno, sem v življenju ne moramo vsega, na žalost. To je res, ja. Mislim, ti si, če si že načela to temo, kar popotnica, bilo, da si velika, ali pa, reko, 3/4 sveta, si tudi na teh destinacijah, ker si šla pač turistično, kdaj potem tekla, ali pa veliko krat mogoče? Ne. So take, da zanimive zadeve, ampak nisem nikoli uspela pa je tuk deleč prideta, veš, to so kar logistične zadeve, kar velike, a ne. Pa cajta zmanjka, če imaš hribe, če imaš službo, je to to. Ne uspeš vsega spraviti in greš kam potovati tudi zato, da ti ni treba moče ves čas samo teč. Tvoj najboljši maraton je krepko po 4:53, če se ne motim, kje si ga odtekla? Najbolj sem pa jaz tekla Berlin, se mi zdi, mogla bi pogledati, no. Mislim, da sem bila, mislim, ni bilo veliko, je bilo 3:55, to je bil moj najboljši, drugač sem jih pa, več ali manj sem imela tam 4:12, 4:15, potem sem imela pa neka leta, ko sem jih tekla tam 4:20 do 4:30, a ne. Ena taka zanimiva zadeva mi je bil Karlsruhe, Noviš Karlsruhe, gor sem bila, ene trikrat, a ne, in tam z nam je bil zajček in tak močan možakar, tak ne močan, tak trbušas, tak, in zmeraj je bil gov, imel samo gate, pa vas je bil porisan, a ne, in nam je bil tok dober zajček, a ne, vse babe smo se drenali okoli njega, ampak je bil res dober, mejhan tak je bil, en bokser je bil, a ne, Karl Struje je tudi lep. Lep maraton. Da si meni dala kakšno dodatno idejo, kam bi še lahko šli. Povej mi, ko si trenirala za Berlino, nisi samo tekla, ne vem, trikrat na teden, si imela kakšen sistematičen trening, pa mečko je bila resno rekla, zdaj pa 2 meseca trenirala, pa sam. Veš, kako takrat sem imela en tak program, 9 tednov, pa a 450 kilometrov sem jaz, sem že malo pozabila, ampak tako, veš, v 9 tednih pa sem imela pa še malo napisan tale, ko se je pisal z Ljubljane, da ne moje sodelovke, se še zmeri v Ljubljan teke malo rihta. Urban praprotnik mogoče, ne? Ne, ni bil praprotnik.
Vse se mogoče pa spomnim. Mi je tako, ker tudi njegova mama, ki je bila moja sodelovka, tekla pa nam je naredil tak programček, koliko pa kdaj pa kako. Ne? To je bilo edinkrat, ko sem mal po programu tekla. Se spomnim sem še poj, Dragiš Bontarjevi, ki sem začela Lešu navrš na Valvazorju pomagati, dala tist programček, pa je rekla, da je za začetek dober del, ja. No, se, to je kar nekaj kilometrov, to je 50 na teden poprečno, to moraš biti več kot trikrat ven, ali kako? Ja, glej, greš pa večkrat, a ne? Ali pa mal daljše, tako da glej, kolikor je bilo cajta, toliko smo pa naredili, ne? Če smo že, no, če smo že pri času, bila si na, v službi, bila si v skrbnica vse vikende, imela so otroke, pa pol nuke in tako naprej. Kje si imela pa čas, kdaj si pa dobila čas, kdaj si pa tekla zjutri, zvečer, po noč, koliko pomagi? Jaz sem ponavad tekla samo med tednom, popovdne ali pa zvečer. A ne? Med tednom, itak vikenda sem bila vse zasedena. No, ko sem bila na Kriški, sem imela 3 mesece polet lufta, ne? Ker sem bila sem zimska, tako da... Lej, to si zmeri najdeš. Kdor prav, da ne najde časa, ni res. Uro pa pol si najdeš časa na dan. To nobeden mi ne bo rekel, poseben ženske, ki pravijo, imam toliko dela. Maš časa eno uro zase, a ne? In si ga moraš vzeti. Tako je, tako ja. Je, če hočeš imeti še kaj od življena pola, ne? Ja. No, se, to je zanimivo, tudi marsikdera ženska pa moški, pa bi se lotil teka, to se večkrat tudi že komentirala in to je komentar mi zelo všeč, pa se loti, pa potem ga vse boli, pa potem čez en teden spet gre, pa ga spet vse boli, pa po 3 tednih pol neha. Ne? Ti imaš recept za to, kako se teka lotiti, da te ne boli skos nekaj? Nimam posebenega recepta, samo skos moraš biti v tem. Ne? Začetka je res problem, ker ti tečeš, pa je 2 dni noč ne moraš. Ne? Če si pa ti, da greš 2-krat ali pa 3-krat na teden, pa da ne pretiravaš, da ne tečeš na ful, da si poj v zbogi in kad šele takrat jaz vsak mu to rečem, kdaj je lepo teč, kad ti tek postane užitek. A ne? Kaj ti recimo pretečeš 100 kilometrov, pa drug dan nisi polomljen, pa lahko hodaš, pa čez 2 dni lahko greš spet teč, a ne? Tako to je to. Lej, jaz sem včeraj naredila skor 17, lej, danes sem cel dan 8 ur, jabuka obirala, manj noge ne bolijo. Če bi pa terala, a veš, če bi pa šla pol minute hitrej kilometer ali pa minuto hitrej kilometer, bi bila pa snoč povožena, pa danes bi me noge bolele. Tako je. Po pameti. Zapisujem, si kar sproti. Evo, Tonka, cel kup žalem življenjskih modrosti, se mi zdi, si že povedala, pa kde vas se zdaj še malo dotaknem, še več v teh tvojih oskrbniških vlogah, se mi zdi, da, ok, tek je dokaj po naključju prišel v to življenje, ampak to, da je bila oskrbnica, pa tudi na en način, ne? Ja, nisi poiskala sama, v bistvu je to poslanstvo poiskalo tebe. Ja, a veš, da to je pa to si pa zdaj lepo rekel, to poslanstvo je poiskalo mene. Mogoče imam jaz to malo genih od moje mame. Moja mama je skuhala 580 ohceti v Sevški dolini, ljudska kuharca je bila. In jaz sem ji že včasih tako malo gor pomagala pri ohcetih, a ne kuhat, pomagati, delati. In ko smo mi enkrat za eno novo leto od moje nečakinje, pa njen mož je bil Kranjskogorc, dobil Mihov dom za novo leto, ker niso imeli ljudi, ker je bil zaprt, ne? In smo dobili dom in tisto novo leto so ljudje, ki so hodili na vršice, ker pa nas ustavljali, ki so mislili, da je odprta. Zastopaš, a imate kaj za jest, a imate čaj, a imate kaj za pit. In jaz sem jih kar postregla in meni je bilo krasno. Se nekako pa če bi mi probali. In mi smo se 5 let z možem, z mačkam, z 2 otroki in s psem vozili vsak petek gor, do nedele in 3 mesece smo imeli pa polet. 5 let smo mi to delali in meni je bilo krasno, ampak potem pa nisem več mogla. Pa je bilo pa prehudo je bilo, a ne? Ker to je kar napor. 5 let ne poznaš, ne dopusta, nič. A ne? No, tako da sem nehala in slučajno enkrat smo se na jeseniško društvo kličem za uno kočo Maretovo za en vikend, a ne? In una breda na društvu reče Tonka, mi pa nimamo skrbnik bo šel zelo po čpičko, a bi ti za 2 meseca nam pomagala pa prevzela golico. A ne? Sem rekla, ja. Pojma nisem vela, kam grem, z rukzakom. A, sti nora, zraven službe, tole. Ti, in meni je bilo
na Golici tako lepo. A ne? In tist let sem jaz imela lih probleme doma v zakonu in sem najdla gor svoj mir. A ne? Sem rekla, no zamo pa še eno leto probala. Ne? In po imen ratala Golica, drugi dom, jaz, gor je bilo dren majak, so bile narcise, potem je bilo pa prazno. In tam sem jaz, že velikrat povedala, imela eno pot tja pro otrošci, je bilo 500 metrov in sem si dala kamenčke in sem tam trenirala. In zjutraj sem videla, da ni nobenega, sem tekla na vrh in mi je bilo, prekrasna mi je bila Golica, 8 let sem bila gor. Pa sem pa dobila v službi zelo odgovorno delo, mama mi je zbolela, da smo jo imeli doma na posli, in sem mogla pač Golici reči, hvala lepa. A ne? In po Golici, takoj mi smo nehali na Golici jesen, takoj pa že po tistem, so pa pač je pa Štefan po nekih vezah, mislim, so ga pa prosili za Kriško in sem bila potem 13 let na Kriški gori. No, 13 let, 9 mesecev, vsi prazenki, žuri, lepo. Enkrat sem bil tam gor, ja, mimo grede, sem še bil še mlajši, ampak kasneje sem več zgodb slišal potem od znamenite oskrbnice Tonke, če sem malo pozanimal o tebi, no, preden sem te poznal, tako sem že vedel, se je tvoj sloves te je prehitel, jasno, ne, posebej zaradi te Kriške, bo kde mi najprej povej tole Golico, da ne pozabim, če so ste srečali, da si ti laufala po tistih 500 metrih, pa je tudi po 20 krat, da bo 10 kilometrov, a te kdo srečal, pa te kaj čuden gledal, kaj pa hudiče počneš tam? Ne, se to sem počela takrat, ni bilo ljudi. Se sem bila sama, to sem jaz delala zjutri, a ne? Jaz sem bila polet velik sama gor, a ne? Ker ni bilo, veš, Golica takrat, ko je po vojni bila prazna, ker ljudje niso bili gor navajen hoditi. Pa če so bili, so bili čez opoldne, zjutri, pa zvečer pa ni bilo ljudi. In jaz sem na tej potki videla, če bi slučajno kdo prišel. Jaz sem to več ali manj sama delala. Ne, nobeden meni. Ne, ne. Več ali manj sem jaz to kar sama delala. Ja. No, prej si rekla, začeli ste vse vikende 5 let na Mihovem domu. Koliko so bili otroci takrat stari? Ko so pa otroci to sprejevali, recimo? Zdaj pa ni več dopustov, ni več prej vikendov, oziroma pa bi počel. Ima bilo čist lušten. No, Darja je, to se pravi, mi smo 84, Darja je bila stara, ta majša moja je bila stara 15 let, Darja, ne? In ona je bila rada gor. Ona je bila v uni družbi Kranjskogorcev, ona je tudi gor moža pri 15-ih spoznala, a ne? In sta še zdaj srečen poročena. Ne vem, kaj je bila pa takrat, poj že v Ljubljampur, starejša hčera, je sta pa tudi rada prišla gor pomagati. No, tako da nisto nič, če so pa kam šli, so šli pa po svoje, so bili že toliko veliki, a ne? Da ni bilo več tega, da bi jaz mogla z otrosi hoditi na dopust. Lepo so, itak sta bile najrajš gor, a ne? Mi smo se gor zelo, zelo lepo imeli. Res. Pa ti je v vsem tem delu pa sploh uspel še, ne vem, iti v kakšen hrib pa splezati kakšno smer. Se si mogla vse vikende delati? Ne, ne, takrat jaz še ne. Jaz nisem uben alpinist. Mislim alpinist. Veš, kako jaz rada? Jaz veliko hodem. Jaz imam naše hribe prehojene, imam Italijo prehojeno, imam. Veliko sem tudi okrog zuni po hribih hodila. Ampak to... Da bi pa plezala takrat, ko smo bili mi mladi, ni bilo teh ferat, tako so zdaj, ne, to ni bilo nadelane poti, smo gledali v Italijo, da si, mislim tako, da si bil na feratah, ne. To je bila pa poj moja želja za mojih 70, je bila pa druga zgodba, ne. To je bila pa poj čist druga zgodba. No, ampak vseeno, ne, delala si, praviš 35 let, si predstavljam, si res s srcem in dušo, ne, si človek za to res, bom rekel, lahko bi v enciklopediji pod oskrbnica tvojo sliko, da, ker si, če bi bile take vse, bi bilo v hribih res še bolj zabavno in zanimivo, ampak ravno to me zanima, ne, sej, nekaj si prej, si bila frej, kdaj polet, pa si takrat hodila potem v druge hribe, pa potovati, pa početi druge stvari, ker si ne predstavljam, da bi lahko v vsem tem delu še imela voljo ali pa tudi čas. Ima najde, glej, najde se, lej, na Golici sem bila frej po zimi, a ne, a veš, Na Golici smo delali od maja pa do konc septembra. Ostalo sem bila frej. Smo lahko hodili. Na Kriški sem bila pa 3 mesece polet frej.
Pa smo v tem času hodili v Italijo, pa v hribe, pa smo si najdeli. Pa recimo, ko sem bila na Kriški, sem zmeri uno letno oskrbnico prosila, da je malo potegnila, ker sem šla jaz začetek novembra, v Nepal ponavad smo hodili ali pa na potovanja, da pač smo zmeri najdeli kombinacije, da sem lahko šla. Vse se da, vse se da. To, jaz sploh ne vem, meni ni bil nikoli noben problem, nobena stvar, res ne. Ja. Tebe poslušati, Tonka, je res, res, res zanimivo, ne? Ker praktično iz vseh problemov si naredila ne izzive, ampak rešitve na koncu, no? In je res, res zanimivo. No, posebej te Kriške se je veliko govoril o tebi tudi tam gor. Tam si pa, bom rekel, razvila vse svoje talente, pa tuje kuhinje si pripeljala tja, pa bom rekel, od zore do mraka si bila energična, poskočna z ljudmi. Res so te imela radi, no? Res, res si bila del, bom rekel, tega gorenskega balkona, ne, nepogrešljiv del teh 13 let. A veš, kako to je tako? Jaz ne vem, jaz včasih razmišljam, to pride samo od sebe, če ti delaš z veseljem. Meni ni bilo nikoli nič hudo. Jaz nisem bila na nobenega jezna. Jaz nisem nikoli imela, ne vem, ima mogoče srečo v življenju, da nisem imela nobenega zdravstvenega problema, da nisem imela problemov z ljudmi, da nisem imela problemov z ljudmi, s katerimi sem delala, da so mi vsi rad pomagali, da nisem imela z družbi problemov. A veš, sam to moraš biti tudi človek, moraš biti za to. A veš, pa moraš drugačnost ljudi moraš spoštovati. A zastopaš? To je najbolj hudo je, ker če ti si že iz osnove jezen, pa kva kurba, kva je ta pršu, pa kva zale hoče kufe, pa, a kva pa ptole rad. A veš, mislim, jaz sem to doživela, ker uskrbnik je bil z uneva sprijazen, ki pršu pa not je pa rekel, pička, jaz spet en, sam en kufe mora skuhati, pa ven nesta, veš, če začnejo jeti ljudje na živce, je boljš, da nehaš. Jaz sem res te zadeve tako z lahkoto vse naredila. Res sem z lahkoto naredila. Povsod, kjer sem bila. Mislim, meni, jaz sploh ne razumem, ne vem, taka sem. Lej, taka sem. In mi ni. Meni nikoli nič ne boli, jaz nisem nikoli zmatrana. Ne moram pomagati, ne vem. So rekli, da me bi mogli ubiti, če me na vlak povozil. No ja, nekaj cajta te bodo še lovili, ja, za kaj tazga. Ja. Mislim, da te ne bodo kar tako jel. Ampak, če sem pri teh oskrbnikih, jaz zadnja leta sem pohajal malo več po hribih, pa se spomnim, 20 let nazaj sem tudi imel pač par poleti. Ampak se mi zdi, da se je spremenila tudi ta klima, tudi oskrbniki so drugačni. Tudi sama si večkrat rekla, da si oskrbnica starega kova, ki te stvari pristopa drugače kot mogoče dan današnji, ker je mogoče malo več nervoze, pa vse skupaj je bolj generično, pa industrijsko, pa noben mu se mogoče ne da narediti tistih dveh korakov več ali pa kaj tazga. Pa tudi v drugi strani so obiskovalci gora ratali malo bolj zahtevni in razvajeni. Ja, imaš prav. Časi se so spremenili, ne? Res so se spremenili. Tako po eni strani te neumne zahteve, a ne, po hasabu, po nekih evidencah, mislim, lej, tudi te prijave, ki so vsej prav, da so vse te rezervacije sem, a veš, to starejši ne morajo več delati, tega starejši ne obvladajo, ne računalnika, a veš, ne teh prijav prek telefona, prek mobija, a ne, in cajti so drugi, a ne, in ljudje so drugi in cajti so drugi, ampak mi ne bomo mogli nikoli zadev nazaj povrniti, a ne, to mi logo govorimo, kako je bilo včasih, a ne, ampak jaz pa pravim drugače, s kančkom prijaznosti, tistih, ki delajo, a ne, se da vse rešiti. Pa še en zelo velik problem je tukaj, da društva sploh ne spoštujejo več ljudi, ki delajo. Gledajo samo na to, koliko jim bodo denarja prinesel. A ne? Če je nekdo se dobro odrezal, pa če je nekdo bil prijazen, pa če je bil nekdo pohvaljen, pa je mogoče tudi malo manj prometa naredil, obdrž ga. Ker, a veš, pa je fajn, če ti prideš v eno kočo danes, pa če prideš čez en let, pa se te
ta, ali se te spomni, ali pa reče, da sem bil, kašen prijeten občutek je to, ki on, ali pa recimo, da se namenjajo skrbniki vsak leta, a ne? Da, da ti, če si dve ali pa, če hočeš nekaj nekaj dosežiti kot skrbnik, moraš biti dve, tri leta, prvo, drugo leto gradiš, stranke si dobivaš, svojim načinom dela dobivaš stranke. Če pa ti sam en let, sploh nis navaja ne koče, ne načina in zato stok ljudi obupa. A ne? Prehiter obupajo, mogli bi, te kombinacije mogli biti drugačne. A veš, tako da, glej, jaz, če bi bila mlajša, jaz bi se zapodila nekam in bi prevzela eno, to so moje sanje bile, sem že velikat rekla, ne, sem me vprašala, kam bi šla rada, saj ta toliko bi bila rada nekje v Visokogorju, a ne? Ali bi bila pod špičko, ali prehodavci, ali, ali mislim, tako nekje gor, a ne? Če bi bila mlajša, jaz bi to, ne vem, tako pa ne vem, verjetno ne bom več, bom videla. Pa grem jih pogledat, pa jim en dan pomagam, pa večerjo skuham, pa grem nazaj. A to za občutek pa vsem greš, recimo, kje si bila nazadnje, recimo, tako na Visokogorju, morda, Letos nikjer, ker enostavno nisem imela časa, pa še vnuke sem imela pa en kup drugih stvari. Lansko leto sem bila in na prehodavcih in na Kriških podih sem bila lansko leto in gor pod Pihavcem gor staro utro, tam v njih lepih zadevah. Pa krasne, velike, velik sem naredila lan, pa, pa čisti vrh, pa sem kar letos pa nisem bila preveč pridna. Drug let bom pa spet. Pa ne brž, te mar si kdo prepoznal hribih, če že ne, reko drugi uskrbniki, pa, pa, pa pohodniki kot Tonko, znano Tonko. A te poznajo najbrž? Vsi, ki z mano hodijo, pravijo, da se nas zgodi, da jaz saj dveh ali pa treh ne po potu objela, pa se z njimi pogovarjala. Ja, to je to, življenje v hribih, a ne? Vrhunsko. Živiš, sam Povlah sem že rekla, vse do Kriške, enkrat je v en dokumentarcu tebi, če se prav spomnim, pa si rekla, ko jo, da imaš tam dost blizu, pa še vnuke si pelala gor, pa rožce ste vmes nabirali. Koliko časa si pa rabila iz Povelj na Kriško? Kdo koliko časa bi rabil? Ti, koliko časa si rabila? Ne, se nisem hodila z Povelj. Aha, nisi? Ne, ne, jaz sem, če sem šla na Kriško, sem šla zmeri iz Gojzda, a ne? Takrat, v tistih mojih dobrih časih, sem jaz hodila 40 minut, brez problema. A ne? Ja. No, glej, vzela sem bila pa v soboto, sem šla pomagati, pa sem rekla, bom malo poterala za to, da bom, imam tudi tam 590 višincev v soboto, a ne, na tekmi in sem prišla v 50 minutah, glej. Mal, no, ni to za une, ki hodijo noč posebej, ampak za mene pa za moje leta sem pa zadovoljna. Zelo, jaz sem z vsem zadovoljna, kakoli se dogaja. Ja. No pa, ko zdaj prihajaš nazaj na svoje nekdano delovišče, imaš še te, kaj sentimentalnosti, pa se spomniš, ali pač zdaj sprejemaš, pač, da so drugi časi. Pa, ja, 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 glej, je kar mal sentimentalnosti, posebno takole, ko v kuhen primem kakšne dve posodek, so še moje, a ne? Še z mojih cajtov, ali pa pogrešam, mi smo imeli takrat gor v nedelah, v petih, v sobotah, v pol šestih, po 15 ljudi prmis, pa jedli smo sveti, z celega sveta stvari, a ne? Tako, glej, ne, mi je pa zdaj lušten, moram reči, za kva hodam, ker ta, te sem ti že rekla, te Mariji pomagam, mi je pa fleten za to, ker mi ni treba skrbeti, ne za, ne za nabavo, ne za denar, ne za pospraviti. Jaz nedelo popoldne ob štirih, ki se nehajo ljudi, rečem, lepo se mejte in grem. Brez vseh obveznosti. To je to. A ne? Tako da, glej, malo bom čez zimo jim pomagala, ne velike, ne dvakrat na mesec ali pa enkrat. To je to. Drug let pa videli, kaj nam bo življenje prineslo. Jaz toliko stvari povedala, ja, ja, ampak če bi hotel delal tebe recept, kaj, kaj je potrebno za dobrega skrbnika, da znaš ljudmi, da rad delaš v reku hribih, da ti ni težko, da si iznedljiv, kaj pak? Moraš biti tudi dober kuhar ali se tega lažje priučiti kot vsega ostalega? Zelo važna je tudi hrana. Uh-huh. A ne? Ni važen, ni važen kaj, ampak važnje je, da je tisto, kar narediš dobro. A ne? Uh-huh. Tam not moraš pa tudi malo svoje duše dati. Možeš tudi kaj domačih začimb nabrati, a ne? Narediti domačo vegeto, imeti dobre materiale in to je to. A ne?
Tako da je tudi hrana je važna, ampak ne tako, bi rekel, ljudje so hiter zadovoljni. Čeprav zdaj imamo več ali manj ogromno ponudbo po hribih, ne po teh kočah, kjer se da z avto zraven prideta, ne. Je veliko, ampak pa se pa zapletejo, ker imajo preveč, a ne, pa ki je gužva, pa ne moreš. Imaš pa, pride miza, pa ti vsak svoje naroči, pa pride druga miza, pa vsak svoje. Veš, koliko je to dela pa je v kuhni. Pa čakaj, pa se pa kregajo, da čakajo eno uro na hrano. A ne? Moraš poenostaviti, moraš zadeve. Kaj si ti, ali pa še vedno, najbolj skuhaš, pa res si pohvalijo, to pa lahko delaš vsak dan znova? To sta dve stvari. Uh-huh. Ker sem zdaj v teh 8 letih na Tonkini koči, a ne? Gor so hodili, mi smo imeli gor grozen, vsi so hodili sam jaz hmen. A ne? Dve stvari sta to. Ena zadeva je bograč, ker jo nisem nikoli dost nakuhala in so hodili in tudi mrskeri poznani. A ne? Druga zadeva je lapatonk in štrudel. Čist preprosta zadeva z mal začimbicami, z dobro skuto, z dobrim putrom in z gozdnimi sadeži. Dve stvari sem imela take, no. Dobre. No, jaz sem imel to srečo, da sem enkrat se z otroki, pa z Igorjem, tudi z njegovimi otroki, s familijo, smo se oglasili pri tebi, smo se do Rošiča sprehodili po uni poti vzadi, pa se oglasili tam potem, pa odlično jedel, pa tudi poskusili, bom rekel, kakšen tvoj poseben, a ne, pripravek iz zelišč, pa žganja in tako naprej, ja. No, tista koča je pa končno imela tudi ime po tebi, no, čeprav si rekla, da ni bil to čistko iz prve, da ste ta ime tudi nekaj časa zbirali, ampak na konc so vse poti vodile, da to mora biti Tonkina koča. Ja, lej, gor sem jaz naredila vrhunc v bistvu mojega dela, ne, moje kulinarike. Mi smo imeli poletno, mislim, mi smo bili skozi polni, a ne, in nam so, vsi so se pogovarjali, pa ne, da se zdaj hvalim, ampak če hočeš dobro jaz pejte Tonki, a ne. Ampak mi nismo imeli nič posebenega, na vš mislu, da bi imeli mi neke ekstra. Imeli smo te lokalne, take trenutne zadeve, recimo pa čemaž, pa gobe, pa zelišča. To, kar je bilo v tistem času dobro, ne, pa borovnice, pa jagode. A ne, nismo pa imeli, da bi rekel, zmeri pa ričet, pa joto, to, kar mora biti, pa kisu mlek, pa žgance. In doma narejen kisu mlek, pa žgance, pa domače ocvirke. Z tega ne gre. Ja, danes ga težko dobiš, kislo mleko v hribih ni več, bom rekel, standardna jed, ampak jo že moraš prav poiskati, no večino imajo, ga sploh nimajo več. Ne da se jim delati. A ne, to je del, to je treba mleket iskati k pravemu kmetu, a ne tam, ki imajo mlek, neohlajenega, naliti v posodice, skisati. Vse okrog Vršiča imajo več ali manj, ampak imajo kupljeno, veš, ono v plastiki, kar ni dobro, a ne. Drugač pa po hribih ni več kisoga mleka. Jaz sem ga na golic laufala iskat na Hrušensko planino. Ej, markirane 2 ure pa po poti. V eno stran. Bravo. Jaz sem prišla v eni urike, no takrat je še Štefan bil, se še poznal Štefana, ne? Uh-huh. Štefan je bil še boljši od mene za na Hrušensko hodati. In smo enkrat na teden šli po ene 7, 8 ali pa 10 litrov mleka. Bravo. In smo imeli za vikend na golici domač, ki so mlek. Ja. To je bila specialiteta, zaradi katere so hodili gor. Ja. Ja, na Vršiču smo imeli pa doleno vlogo eno krasno kmetijo, kjer smo mi lahko radno mleko kupali, 2x na teden po 10-15 litrov, sami smo ga kisali in to je bilo to. Ja, delo je s tem, ja, pa malo ljubezni zraven. Ja, ampak, ja, delati je treba, je točno to. No, ampak Tonkina koča še stoji s tem imenom, ampak ti pa nisi več aktivno upletena v poslovanje. Na pol. A ne, zdaj jo dajamo celo kočo, ker mi enostavno ne dobiš ljudi za delat. A ne, to je treba 3 mesece biti skozi, od zjutri do zvečer ne dobiš ljudi in smo se odločili in jo tržimo celo. A ne, in imamo kar polno, pa pa če mene rabijo, recimo, zdaj sem bila že, da sem bila 4x že zdaj le gora, ne. Lahko ti sam kuhaš, ker imaš krasno kuhno, lahko naročiš si hrano, ali pa mene vzameš kot gospodinjo, pa men plačaš dnevnico. A ne, samo dnevnica te več stane, a ne. In jaz sem, pa, ti rečeš, men mi bi pa rad ob tej pa tej ur tole pa tole, naredim zajtrk tole pa tole, bomo jedli tole, kruh speč
In jaz to izskrbim za tisto skupino ljudi, ki je gor. Zdaj sem imela ene krasne alpinistke, naše pa francozinje, so bile 4 dni, pa so bile italijani, potem so bili kar, tudi jaz sem ne toliko, ampak sem pa tudi upletena v no. In sem zadovoljna, da se zadeva tako speljala. Da smo malo poskusili lanski let z drugimi ljudmi, da bi malo prevzeli samo čist brezosebno in ni šlo. Ne gre, ne moreš. Jaz nisem mogla gledati, k vam idejajo z kuhne ven. Ne moreš, a ne? In je boljš, da ni. Ja. No, to si, lepo si povedala, se pravi, da se te najed kot gospodinjo, evo, skupina, pa imate Tonko, evo, Masterchef Tonko. Cel dan hodite v kroh, zvečer pridete, vam jaz naredim razkošno večerjo, zjutraj vstanete, vam naredim frušte, greste spet hodati in tako. Pa fajn je, veš ko, če računaš, da je to 600 evrov, mislim, da je na dan, a ne, in to je 18 ležiš, zdaj pa zračunaj, koliko te to stane, a ne, ker v bistvu hrano in pijačo imaš svojo, a ne, ali si jo naročiš, ali si jo sam skuhaš, ali jaz po tvojih željah kupam, pa ti meni samo material plačaš, a ne, in te sploh ne pride drago, to je krasno. Bograč si rekla, evo, z Bograč je moja priljubljena jed, tvojega še nisem probal, šitno me to še čaka, ja. Veš kaj, bomo imeli Tonkin vikend na Kriški, prav, enkrat so mi rekli, če bi naredili Tonkin vikend in mu naredili moj štrudel in Bograč in še kaj mojega, en vikend bo moja hrana. To moram, to tega pa ne bom zamudil. Evo, to pa preletim, če v koj treba, tle, čez vse polane, čez pa čez... No, buh ti še hiter, ti boš že prišel. Do tja na Tonkin vikend pa pridem, evo, to pa ne moram faliti. Prej si omenila, ja, 70 letnica, ko sem jaz prvič slišal, takrat sem debelo pogledal, Tonka si za 70 let zaželela preplezati nemško smer v Triglavski steni, pa sem rekel, to sem sigurno narobe slišal, ne, ampak je bil čist res. Ne, znači nisi narobe slišal. Jaz sem imela ne par planov za 70 let in med drugim je bilo tudi, da bom splezala kratko nemško, ne dolgo, a ne, tam gor na tistemu, da in kaj tam en plac tam gor, ne vem, kako se reče. No, in potem pa vzela sem vodnika Klemena Gričarja in je rekel, veš, kako nama dober gre, no pa še dva sta bila z nama, no 4 smo bili v bistvu. Je rekel, le, kako smo zgoditi, le, pejmo dolgo, pa on, ki je bil zraven, tudi še ni bil dolgi, a ne, in smo šli dolgo nemško. To je pa kar zalogaj. Pa nikoli v življenju ne, jaz nisem, enkrat prej sem bila po slovenski, ker smo trenirali za Mont Blanc od elektro, ampak že zelo dolg nazaj, sem bila slovensko, a ne, tale, pa sem pa rekla, zdaj pa šla kratko nemško, ampak pa smo šli pa dolgo, pa je bilo kar naporno. Skoraj 10 ur plezarije. Imela sem blazince, čist skoraj do krvi znucane, a ne? Pa kolena, ne bi smela se s koleni, ampak včas sem se zagozla, ker jaz nisem alpinist, jaz ne znam, a ne? Tako da, ampak je bilo pa nebeško lepo, res. To pa je doživetje. Noro. Ja. Mislim, se lote taga podviga brez nekih alpinističnih izkušenj predhodno. Res, se pravi, vrtoglavice nimaš, moč v rokah tudi imaš. Ja, pa noge ima močne. Jaz sem Klemenu zaupala, ne? Klemen me je lepo pelal in to je bilo to. No, se bom je pa pelal, pa mislim, da je bilo za 72 ali pa za 73 me je pa pelal še v mojstrovko po Zupančičevi. To je bila tudi kar podviga, ne? Moš pa z 2 cepini, pa z derezam, pa je pa tudi kar. Ampak lej, vse gre. Zdaj, ostali plani v 70 so bili še kaj prevozati dos okrog Slovenije, menda s kolesoma, ne? Tega še nisem naredila, zato takrat sem padla. Dobila sem pa prekrasno kolo, mi ga je dal Mrmal, a ne, takrat so bili pri meni in Tof in mislim tele gor in sem dobila no Conteso Addict, imam prekrasen kolo, pa sem pa takrat padla, sem si ključenco malo zlomila, pa ni bilo časa, pa je bil pa vršič, pa cajta ni bilo in zdaj ta del planiram za drug let in bom spomlad, bom rekla čau, lepo sem, majte in bom lepo šla in bom naredila, bom ga naredila. Koliko časa pa planiraš za ta podvig?
Ne bom, ne bom, ne veš, koliko, to je v 1250 do 1000, tam nekje 1250 km je, računam enih 10-15 dni, odvisno, ne, nekje so klanci, en dan narediš lahko več, ampak bo šlo spet, to bo spet uživanje. Jaz poznam nešteto prijateljev, jaz bom sem na Facebook napisala, kjer bomo, me kdo sprejme spat, a ne? In bom imela samo malo s sabo, nobenega spremstva, nobene kombinacije, nič, nič. Noro, mislim, kakšni podvigi, Tonka, dokdaj pa boš aktivna z vsemi temi svojimi avanturami? Dokler saj boš lahko, imaš sigurno še kaj na listi za kaj za narediti Ja, poleg tega? glej, no, glej, dokler časa lahko. Tekla bom sigurno zase še dolgo, ampak veš, je pa nekaj pritekel, a ne? Je pa nekaj pritekel. Če nimaš nekega cilja, a ne? Da imaš nek cilj pred sabo, potem tečeš. Bojim se, da enkrat, ker bom, ne bom imela recimo čez en mesec enega teka, pa čez, ali pa čez 2 meseca enega teka, da bom rekla, se danes mi pa ni treba, pa jutri mi ni treba, pa bom nehala. A veš, zato si postavljam vsak mesec en cilj, recimo zdaj tole, pa grem na Obala trail, potem januarja grem na Madeiro, po vsej verjetnosti, a ne? A ne? A veš, in moraš imeti cilj za to, da treniraš. Bom pa videla. Ampak je pa še ta problem, no to sva se že zadnjič pogovarjala. Preseš to, da nisi razočaran, ki si ta zadnji. Čeprav jaz moram reči, da še v življenju nisem bila ta zadnja. Zmeri so še veliko mlajši in veliko jih je še za mano. Vsaj 10 ali pa 15. Ampak to, da si nek tam zadnji, ki nametla vpletaš, ki je premalo obiskov, premalo tekačev pri nas. Ne? Pa to, sva se že začetka pogovarjala, vsi so sem na hiter, na spedirani. Greš zdaj na tele, recimo jeseniško desetko, greš rezultate pogledat, skoraj nobenega ni več kot ura. Ja, pa pišuka. Jaz smo tudi stari, ki je prav, da tečemo uro pa 15. Aj prav. Se strinjam, zato smo mi ja, na Bledu na nočni desetki nismo postavili limita, no in ne najpočasnejši, ne vem, tek v uro 35, pa da bi bil ja, on tako dobrodošel, kunk je laufal 35, recimo, ja. In res je zanimivo videti ljudi, pa njihovo radost, ko pri uri 15 prihajajo v cilj, mogoče bistveno večjo, kot oni prihajajo tam, v 40 Točen to, minutah. točen. Veš, Ne? kakšna zmaga je to, res, res. Tako da, bomo videli, lej, življenje bomo videli, kaj nam bo prineslo, kam nas bo pelo, tako da, bomo videli. Glede na to, da si cel svet prepotovala, imaš še kakšno destinacijo ali pa kakšno potovanje, ki ga imaš še v planu? No, vem, da sem v Peruju bila veliko pod Himalajo, zdelala trekinge. V Mongoliji si bila, pa Kitajski, pa Indiji, pa ni da ni, no. Lej, jaz sem bila po celem svetu, marsikaj sem prepotovala. Moj dom je pa Nepal. Res, tam sem bila 7-krat, pa bi še šla. A ne, poznam tam, poznam ljudi, prijatelji smo ratali. In še nešteto destinacij, ne več toliko visoka, ne, mislim, mogoče ja, še čez kakšen prelaz, ampak te velike prelaze okrog vseh teh 8 tisočakov sem že naredila, ne. Mogoče se bi šla potepat, tam tako, veš, po srednje gori v Himalaje. Zdaj sem brala eno krasno knjigo, mi je prišla v roke od Zorana Jerina, pa od tega, ki se je ponesrečil z helikopterjem Kunaver. Ah, Kunaver. okay. No, ker sta šla leta 64 iz Katmanduja do indijske meje. A veš, kako lepe, kaj opisuje ta pokrajino ljudi? A ne? In jaz bi šla tako, kje, na kakšen tak trek, ne več tako visok, pa to je zdaj ratel grozen komercijalen vse, a To ne? je res, Tako ja. da, ja. Veš, kaj mi je pa žal, da sem zamudila kamino, a ne? Lej, ne, zdaj ni več. Ni več zajet. Zdaj pravijo, da je to že kar avtocesta ali kako. Ja, jaz bi mogla je takrat, ki je šla Shirley MacLaine, ki je bila stara 50 let, ki je pisala, a ne? Takrat bi bilo treba je, ki 50 let ljudi izstopil na postaji v Saint-Pierre-de-Portu, a ne? Zdaj jih pa izstop 250 ali pa 300. Tako da, Krasno, ne, ja. to sem zamudila, to sem dala ven, a ne? Tako da, imam še stvari, ki jih bo počas treba, ker ne bom več toliko tekla, bo treba pa začeti hoditi. A ne? A veš, da je zdaj moj vzornik tako zanimiv, pol detalar. Bravo.
Tako je, evo, pol da tam imam tudi na listi, ja, da ga pokličem. Ja, ko se bo vrnil spet s poti, spet nekje pohaja, sem videl. Medjugorje še zdaj. Tako, tako, ja. A ne, on je, mi smo ga pospremili v Ratačah, ki je šel, in mi smo ga šli iskati v Beograd. Jaz sem bila v uni ekipi. Super. Moja Darja pa Jani sta reka, da ga v ta domov pripeljala in smo ga. In smo ga šli v Beograd in smo se tam na unam, ki se stičišče, ej, smo se dobili za pol ure, preden je bil on v cilju. Ej, koliko je bil srečen. Ja. No, in to, kar ima on, to je meni všeč. Veš, taka vandranja potem, potepanja. Ljudi srečuješ, z ljudmi se pogovarjaš. To bomo še mogoče dolg časa delali. No, to prav gotovno. To se, evo, zdaj pa zdaj si v 3 minutah povedala tok ciljo, ne? Ker si še jaz ne pospel, ja, pa sva 30 let narazen, evo. Tonka, res si neverjetna, živiš na pod Storžičem. Kdaj si prezadiš na Storžiču? Ene 3 tedne nazaj. 6 jih imam letos samo. Oh, prva leta sem jih imela več, zdaj imam pa samo 6 letos. Ampak, lej, dosti je. Tvoja najljubša pot na Storžič? Lej, zdaj je naredil tale moj sosed Kalanov Dare, eno krasno potko tukaj gor posred, med Javornikom in med Vertikalo. Okay. Tukaj gor je en grebenček, a ne tak, mesen, ja. Gozden in prideš ven lih gor, kjer se kjer začne skala, kjer začne rob. In je tako malo označil za nam trakci in za nov znako in je mehka in prijetna in zelo fajn, pa hiter si gor. Bravo. Ja. Se pravi, ta po žlebu, ki je že kar malo preveč shojena, pa tista... Ma pa lepa kamni so, pa na Javornik je zdaj grdo, ker je vse podrta, ne. Una, ne se taj res lepa, to moraš jeti enkrat, no. Mislim, no, te še ne poznam, pa sem lansko leto sem si zadal, da bom v enem letu vse po tip hodu, pa mislim, da sem jih uspel, no očitno nisem, evo, eno imam še. Se taj tako, ni markirana, ampak je pa že kar fajno hojena. Lepo, evo, za naslednjič, ko grem gor. Tonka, imaš cel kup že vnukov, pa pravnuke že, vse tudi ja. To te zaposluje najbrž, tudi zato to, te ponucajo. Pravnuki me zdaj zaposlujejo, ja, leto sem jih avgusta, ker moja vnukinja živi v Avstriji in jih ni dala v vrtec, a ne? In sem jih jaz skrbela, avgust so mi kar pobralno, tako da. Ampak lej, tudi to je treba v življenju, pa lepo je z njimi. Mal moraš, a ne, ne skos, a ne, ampak mal je pa tudi tega treba. Lepo. Ja. Lepo. Ena od tvojih vnukin je tudi znana slovenska smučarka, je tako? Aha, naša Meta, jo. Pa tudi z njo si že šla, kam navijate, je tako na kakšno tekmo, sem te videl. Velik, v bližini, mislim, prej nekaj bila korona, no, zdaj smo pa kar hodili, no, tako da. Mela je lans let malo smole, a ne, mislim, neki, ma ne glava čist ne dela, mislim, ne dela, preveč hoče, preveč je zahtevna sama do sebe, a ne. Tako da tole je bilo kar naporno s samostojno ekipo, tako da se je letos vrlna v slovensko ekipo in pravi, da s tem dajejo tudi dober zgled mladim, da vidijo, da je pač treba ekipno delati, da mora biti ekipa. No, zelo se so vrnili z Argentine, mo videli, kaj bo, a ne, 24 let je stara, mo videli. Vse dobro želimo, tako da sem ne poškodba, ne. Prav. Vidiš kaj sebe v njej, kakšen del genetike, ki je pač preskočil eno generacijo in se je naselil tudi v športnici? Ja, rada kuha. Rada kuha, je. Pravi Dar je mož prav velikrat, da smo Mežnarjeve babe, to se pravi Sevške doline, pa nas je rekli pri Mežnarje, ne, in da imamo nore gene, to on velikrat prav te babe so odhodiča. Ne, boš, ja, nekaj resnice. Ne, zanči je bila na dobra prispodoba, ne vem pa, kje smo tekli, nek smo bili, ne, pa ena mojca, ena prijateljca od Darja rekla, pa kva je Tonki, lej, kako je dobra. Jani pa rekel, a veš, koga ona sploh ne ve, koliko je stara. Ja, tako. To je super povedal, ja. Se ja. Res po mojem ne veš, ja. Vsaj po tem, kar počneš, ne, se res neverjetno. No, ja. Tako da. Ah, lej, noč Ma noč Ne, noč, jaz pa mislim, da nisem noč posebega. Noč. Samo treba imeti pozitivno energijo, treba je biti zmeri dobre vole. Jaz zmeri pravim, problemi so zato, da se rešujejo, rešovati jih pa začnemo, ker problem rata.
In brez vede, da se ti prej sekiraš za kar koli, a zastopaš, potem lahko živiš. Če ne, pa ne moreš, če pa živiš s problemi, pa se skregan s sosedom, pa te to skrbi, pa te on skrbi. A veš, koliko je to težko živeti? Težko je fleten živeti, če si brez problemov. Mislim, če jih ne, pa sam si jih ne delaš. Če jih ne generiraš s tem, ko razmišljaš ja. O njih. Ja, tako. Ja. Ja. Rešuješ ga takrat, ko nastopi. Bravo. Bravo. To je moj moto, že skozi. Pa ne se sekira za majhne stvari. Ja. Ker je življenje tako lepo. Kakšna čudovita misel skoraj za konca, ampak še nekaj te moram poprašati, videl sem, da imaš majico od trail teka. Rekla si, da greš na trail tek v soboto. Se pravi, Tonka Zadnikar, tudi ona je šla s cest večinoma zdaj v trail vode, ali kako? Ja, ja, ja. Več ali manj sem šla zdaj kar v trail. No, bila sem na vaši desetki. A veš pa... Sem bila zadovoljna, pa lepo je bilo, moram reči. Ja, zdaj pa kar te trele tečem, so mi lepi. A veš, koga drgač me, kako naj rečem, nisem obremenjena s kilometrom. A veš, koliko tečem kilometr, a ne? Meni je to všeč, ki piše, da moraš prideti recimo na uni, na desetki moraš v treh urah, na tele petna ali na šestnajstki moraš v štirih ali v petih urah, v štirih urah prideti, a veš, pa lahko vmes kakšno slikco narediš, pa lahko se kakšno besedo rečeš. Meni je to krasno, no, lahko sem bila prvič na temu, bila sem tudi že v Istri na unem istrskem, pa sem jih kar že nekaj naredila, no, ja. Pa bila sem na unem dolu, v Umagu sem bila tudi. Na 20-ki. Na Istra 100. Tako, to je tudi velik dogodek. Tudi ti trail dogodki postajajo kar veliki. No, zdaj, v Kranjski gori bo pa je 2000 tekmovalcev, to je pa že kar zalogaj. Ja, lej, pa ljudje so zdaj, vidiš, to je zdaj ratal neki tazga, ne? Jaz zelo spremljam, no, mislim mejhen vmes, da je na Vukija spremljam, a ne? Je pa na tem v Aosti, Na 450 kilometrov je šel. 450 kilometrov. Danes zjutraj je bil na 220. Dve let nazaj je mogel odstopiti, ki je imel žule, upam, da mu leto sratal. E, Tour de Jean, nekaj podobnega, no, neka nora dirka. Ja, ja Tour de Jean, ja. Nekaj tazga, ja. Ja. No, se je tudi Dejan Vukotič, pa njegova draga je Urbanc. Pridete v tale podcast, ko boste upravljali z vsemi svojimi izzivi. Ja, tudi njih sem letos srečal, recimo lih na Kriški, no, pa smo se pogovarjali, da vse poti na koncu vodil na Kriško. Tonka, evo, tole bil super pogovor, siguran bi se lahko pogovarjala še kar nekaj časa. Ljudje, ki naj jo poslušajo zdele, marsikdo bo tole poslušal na teku, ampak ti si večkrat rekla na teku, pa ti rabaš svoj mir, pa boh ne daj kakšne slušalke. A to še drži? Še zmeri. Nikoli. Jaz rabam mir, jaz rabam slišati ptiče, jaz rabam... To je stvar vsaga posameznika. Nekoga muska motivira. Ne moreš ti reči zdaj, to je pravilo, da to ni vredo, ne? Ampak nekdo lahko teče s slušalkam, nekdo ne. Jaz ne tečem. Meni je lepo, da slišam stvari okrog sebe. Ker ima narava bistveno več zapovedati mogoče, ja. kot pa ja. Ostali motilci. Tonka, ker si z vsem tem, kar počneš, verjamem, zelo dober zgled svoji okolici, si koga navdušila za tek? Je kdo kdaj prišel tebe pa rekel, Tonka, zaradi tvojih podvigov sem se tudi jaz odločil, pa se podal v šport? Ma tako, kakšnega mojega prijatelja, recimo, no, ena Hilda, moja frizerka, s to sva začele, mislim, je ne začela z mano teč, tudi prve maratone je z mano pretekla v Karlsruheju. Pa recimo Francija Urbanca, Ko sem jaz na Kriški začela, je bil nezavoljen, mislim, kar tako, čokata, ne. In ki je videl mene, da tečem, a ne, on je začel takrat teč, ko sem bila jaz na Kriški, no. Edin ta, on je dober moj, tako bom rekla, dober. No, pa mogoče ne, tej pa ne, Markuta je bil tudi tak, a ne. Unijeriči so bili, niso, a ne, ampak mogoče tudi Markuta. A ne, in to, da smo mi... Vsak let šli nekam, a ne, pa smo šli na Malto, pa smo šli v Split, pa smo šli, a me zastopaš, to je druženje zdaj tako prijateljev bilo pojratalo, a ne, pa moraš malo teče, hoče znamjeti, a ne.
Tonka, jaz sem užival vse naj in tale čas, no, ampak zdaj vem, da imaš ti še obveznosti, sigurno jih imaš, da ne bom več zadrževal, mora pa res piko na in najmo pogovoru in ja, veliko sem povedala in zelo bova še koga navdušila tudi za tek, za trail. Povej mi eno zaključno misel, zakaj, drago občesto, zdaj le napnite v šesa, Tonka bo povedala, zakaj se splača iti ven v naravo, zakaj se splača teč, zakaj se splača gibat, zakaj se splača biti aktiven? Zato, le, splača se nam biti aktiven zato, da smo v dobri psihični in tudi v fizični kondiciji. Splača se nam je teč zato, da vidimo, kako, imamo, kako je lepo v naravi, da vidimo, kako vidimo gobe, vidimo ptiče, vidimo živali. In zato se nas plača teč, ko pridemo domov utrujeni, gremo pod tuš in krasno spimo. A ne? In s tem tudi še to splača se nam teč marsikter psihičen problem. Marsikter psihičen problem nam postane majhen, nepomemben in veliko laže živimo. S tekom živimo laže. Kaj še dodati? Spoštovane in spoštovane ste slišali. Nimate več izgovora. A? Ja, in to, ko boste srečali, to soboto v Kranjski gori, pa tudi če špiče ne prekle padajo dol. Točno to, ja. Hvala lepa. Lahko Tonka, noč. Dobro dirko ti želim v soboto, lepo se me se vidva tam zunaj, če ne prej na Kriški. Hvala ti za vse. Živjo, enako. Čau. Čau.